Viš, to so že dobre, to ma prevabe, ne? Ja, ja, ja. Poglej! Kaj si to? To je koliko, ha? Kaj si nor, ne? Vidiš? Yeah. Wow. To šlo? Yeah. Si videl? Yeah. Yep. They're throwing the trees. Zdaj pa, če je ugodnost, da je vročina, je ciklus lahko štirikrat, če množi. Veš, kaj je to? Po nemško. Po čem se drbo, zna po luknica? Po luknem pa grbo dobi, lej, ne zravo, toko, ja, vidiš, toko dobi. Tega je tudi ogromno na pohajo. To so pa jelke. This is a sign that a tree is sick, it says some kind cancer. Of cancer. Yeah. Yes, yeah. This tree cancer. Bulk, yeah, it's not really round, but you know this. Ja, vidiš, kaj zavu policija? Pa je uporabno to? Ja. Trda je rjav, jaz imam toke kriterije, vidiš, da trda je rjav še gre. Kako si tega, pravi, da je dubate? Pravimo od tega, da se še žgrebla prime. Aha. Da se še žgrebla. In koliko bi ocenili, koliko je recimo porast količine tega lesa prizadetega z lubadarjem, koliko je teko več zdaj recimo v zadnjih let, koliko se je to povečalo? Koliko procenta je bolane, ja. Bolanega? Ja. Več. Ja. Bolano, ja tako. Ja, ampak koliko je količinsko bolane, več koliko lesa prizadetega z lubadarjem? Orka bi še, ti odkrito povem, da 50%. Je, 50%? 100%. Če še ne več. Če ne več. Ja. Če ne več. Ja. Garantiram. Ja. Jaz veliko odkupujem to kobansko se reče, ali pa to duh pa to. To, ti odkrito povem, to je v kratki prihodnosti. To je, da govorimo o 5 let. Smereka gre, do 500 metrov. Sončna stran splošnova. Ne rečem na senčno stran, tam še je bo bolj dolgo. Sončna stran, to vse je šlo. Vse. To bo vse šlo. Smereka, to bo čisto izginilo. To bo... Ja, in kaj predlagate, kaj bi bila rešitev, kaj narediti? Tako kot je včasih bilo, ni druga varianta, druga ne bo raslo. Poglej, ja. Listavci nazaj, bukev. Pa še par tih listov. Sej viš, to je dvore, da več prošan, pa lahko dvore, še to pa gledaš pa. Ja, ampak najverjetne je bilo smiselno uvest vrste, tiste neke avtohtone vrste, ki so prej tu rasle in ki so odporne na lubadar, razvima jih lubadar ne napada. Najverjetne bi to bilo najbolj pametna rešitev, ne? In zdaj, če je to tako toliko odmrtja, bi bilo najverjetno pametno, da se ne zopet smreka naseljuje, ki bo zopet imela lubadarja, ta češka smreka, ampak da bi neke druge vrste, ki bi bile odporne, ne? Pa ki so tudi ekonomsko uporabne, ne? Pa ki so tudi ekonomsko, da računite, da tudi dobro, normalno, da les, ali če roste 50 let, da boš ti pol tudi nekaj za njega dobil, ne da boš rečema, tako so dola na Dolenskem, pa to so sadili, še vsaj to komunizma, Tito, pa to, zeleni bor. Veš, kaj je zeleni bor? Zeleni bor niti za papir ni več, ker ga nočejo, niti za embalažo ni, ker je prekrh, ki ga ti dupo dereš, pa on na ravni pod, on je žiransko skrojen, to ga tako ne hlod, stopiš ga na njega, to pokne, ker je krhke, ne, nagle rasti, hitre rasti, to je nekvaliteta, to še za palete ga nočejo, to je zeleni bor, ja, se prav, samo je več vrst, ampak eden tudi zeleni bor, ko moš več vrst, bora moš veš koliko vrst. Rdeč bor, no, ampak ne bolj glavno ga ločimo. Rdeč bor pa zelen bor. In koliko je zdaj kaj cena kubika kvalitetnega lesa trenutno? Ker zdaj najverjetne nikoli še ni bila tako visoka v zadnjih letih kot je zdaj. Ne, je bila. Je zdaj trenutno, to je vse, viš, to smo mi blizu Avstrije. Ja. To je vse se zdaj bolj obravnavamo, tako Avstrici. Ja. Dobesedno Avstrici direktirajo cene. Ja. Ja. Tako oni vzdignajo, tako se tu kmet vzdigne, normalno ceno, ne? Ker za koliko? Tudi oni imajo prosto mejo, ne? Lahko sem pride. Lahko, samo veš, so Avstrici, sem delal, gor 12 let, jih poznam dobro. Ja. Avstrič reče, jo, jaz ti bom dal 90-100 evrov, ti bom dal za AB, za A kvaliteto, ne? Ja. V to kmeta ne moš več prepričati, veti, ko mu ti doš popreček 70, ne? Ja. Reč, pa ko on vidi, ko on kamion naboše, 5 kubikov je A,
ostale pa vse, rečemo CX pa druga kvaliteta, pa še rečemo, prevzemo to računalnik meri, računalnik ti prvoletnico du vzame, tada gre diferenca pri enem kamionu dva kubika. Pa ko si kmet tudi, če je dost, si pol tudi kup zračuna pa reče, hudič, škoda nisem jaz Antonov prodal, ko bi mi poprečak dal prvo, drugo, tretjo, 70 evrov, zračun dobi pri tistih 15. To je za kubik. To je za kubik. Pa vidi, da bi bilo več denarja, bi dobil od mene, ko bi mu dal za prvo, drugo, tretjo, 70, ko pa da mu je Avstrijec rekel za prvo, za tisto A, 100, a pa 90, rečemo, ne vem. Ostalo pa pol, rečemo to, koliko mu jaz C klasiram, on mu je CX, ali pa rečemo, jaz, pogledajte, to je čar, največji čar, evo pogledaj, tole, živi primer, tole, to je za njega brown ploh. Ja. To je za njega brown ploh. To mu mladeš noter je brown ploh. To že zvija ceno. To, ja. To, ki ploh je gora vreden, v franku gor postavljen 42 evrov. In ti kmeto, to pa priznaš, rečemo, da je normalno lep je ploh. Ja. Ne, da je dobro, reče ti. A pa tudi rečemo, da je kje, rečemo, malo bolj, no tam je jelka, tam nikaj, to je, to je sem rekel. In to je to, ne, to je čar, kriterije, malo, stric, zelo. Zagamane. Da, nemaš to, to ni, to pri njemu je res, se drži, da dnar je takoj, ja, to je to, viš to dela, on zna, ne. Zdaj pa tak, če bi pogledali, on to zna. Recimo, koliko je, recimo, zdaj, bukev, koliko se plača, ne, koliko je vreden, bukov les pa smreka, koliko je razlika v ceni. Je, kvaliteta bukva je mošt 50-60 jurijo. Govorim tolare, ja. Kvaliteta, luženc, ja, tudi luženca pa rečemo, luženca pa furnier, samo furnier ne moreš ti zdaj furnier oceniti, če ni sezona, ne, sezona je, rečemo, januarja, lahko ti ga mi prodaš, nad debelina, nad 50, pa da je furnier, ti ste bolj vredni, rečemo, da vem, tak, ne mlih pre evra genav, ampak je vreden, 90, moment, ja, tam 60 jurijo, to je dogovorilo, 250 evrov. No, samo to pomeni, ne, da se verjetno, bi pa tudi s tem nastankom gozdol verjetno splačalo imeti nazaj tiste avtoktone vrste. Sigurno, ker prvič zdaj, če zdaj gledamo, vse gre zdaj nazaj spet na tete lesno predelavo pa to in to je kvaliteta. To je, rečemo, ti, rečemo, z tega delaš tete brikete, to je nula, to je tako, ni, to je... To je najslabše, ne? To je izkoristek najslabše. Kak so pa iglavce, kak je pa listovic, splošno ima bukev, to pa dot izkoristek, ne? To je pa le. Zdaj, če bi zdaj primerjal, koliko recimo en hektar iglavcev, pa če računaš, da je to 50% bolezni noter, pa en hektar bukve. Recimo, ne? Najboljši, mislim, najlepši pa najboljši je že, da je mešan gost, ne, samo dobro, zdaj. No, zato pa vidiš, sej po ene strane... Če bi gledal, kjer se zdaj bolj splača, ne, ekonomsko, kjer je za lasnika bolj profitabilno, to jaz hočem, ne. Poslušaj, če tak gledamo, tako na planini, na pohori, ko vidite, da ste ravne bukve, ko jo skoraj zamejaš, za jelko, ja. Moš toke bukve, ko tri ohtare odrežeš, pa ni veje, ne? Je več vredna bukev. No, vse. Pol pa, če še računaš polovico, da je bolezni... To, tako, tak. Bukve pa ne boš ekstra kaj do bolezni, tam pa nima. Ni v vsakem primeru. A pa rečemo, na primer, javor pa jasen, jesen pa javor. Pa to je toka cena vrtoglava, ko sploh boš rekel, me duš pa, da bi tudi javor bil, rečemo, jesen glih nima, no. Ampak javor je beli javor. Pohorski javor, tudi beli javor. To bo bila tako cena, da po 400 evrov tudi. To bi torej tega bi morali zasajati noter. To se bi moglo, ja. To se bi moglo. Rečite mi prosim, torej kaj od vas odkupujejo, v kakšne namene največ kupujejo, recimo kaj v kaj je to za palete, recimo... To je največ, jaz večinoma se, jaz ne bolj specializiran, jaz zdaj sploh nisem listovcev odkupoval. Zdaj pa zgleda, ko je malo pomankanja iglavcev, pa to malo lesa, splošno imam bolj malo, pa bom zdaj tudi začnil listovcev odkupovati. Ampak jaz, največji trg imam jaz za Italijana, imam embalaža. V Italiji je zelo močna embalaža. To je sigurno veliko povpraševanje. To je zelo veliko povpraševanje. Embalaža je zelo močna v Italiji, ne? Soka, vi ciš, kolika se že pakira na paletu. Ročno se ne dela, več kaj, ne? Embalaža je pa zelo, zelo močna v Italiji. In to viš vse za embalažo.
Zanimivo, no, kaj sem tudi slišal, ne, da recimo zdaj dosti glih cena za leso raste zaradi tega, ker se toliko uporablja za pelete, za kurjanje, ne, da tudi cena ne zamerit, ne. Povej me, kaj dobi na televiziji. Vse bote mogoče tudi, na internetu bote sigurno. A ne? Ja, ja. Super, vredno. Ja. Vizitko za naslov? Ne, nimam nobene, ne. Drugače je pa naslov vallanat.biz. Ne. Jaz se drugače poslovno ukvarjam z svetovanjem, ampak se pa tudi z ekologijo ukvarjam in s problematiko pohvarja in tako dalje. Ja. Samo žal mi je, ja. Malo si ti, prašne, malo si ti gledal, malo si pa jaz hitre, ja. Takega, ja. Tu. Res, tako veš, ja. Malo. Biz, dva l, sta pa t je na koncu, pa eno in je v. B-I-Z. Z je na koncu. Ne. Ok, fajn se imejte, ne? Ok, srečno, sine.